Muškarac koji nema para. Pod hitno mora da nabavite pare. Ili ne može funkcionisati. Muškarac bez novca nije muškarac. I sad će da me mrze 90% muškarac. Mrzite me. Niste muškarci ako nemate novac. Evo, spet sva nazaj po dolgem času z novim podcastom, 22. Lepo pozdravljeni, po dolgem času se spet oglašava skupaj v 22. podcastu, ki bo tematiziral služenje denarja oziroma plačne razlike med spoloma. Če so vam te vsebine všeč, všečkajte tale video in napišite kakšen komentar, mogoče tudi kakšno vprašanje za Romana, vam bo z veseljem odgovoril ali v komentarju ali pa kar v naslednjem podcastu. No, analitika tega kanala pa kaže, da vas zelo veliko, ki gledate te vsebine, ni naročenih na kanal, tako da vas vabiva, da se naročite s klikom na naročite se oziroma subscribe, potem pa kliknete še zvonček in izberete vsa obvestila, tako boste vedno na tekočem z vsako novo oddajo. No, preden začneva pa še dve kratki obvestili, glede na to, da se kar veliko ljudi pritožuje nad storitvami psihiatrov in tudi nekaterih licenciranih psihoterapevtov, vabiva prostovoljce, ki imajo slabe izkušnje s psihiatrijo, morda pa tudi z drugimi psihoterapevti, da z nama posnamete podcast, tako da se izpoveste Romanu, on vam bo podal svoje videnje in o tem posnel video ali celo polemični podcast, v katerem vam bo podal svoje drugo mnenje in ga podkrepil svojim psihoanalitičnim znanjem. Še enkrat torej vabiva tiste, ki imate slabe izkušnje s psihiatrijo ali pa z drugimi psihoterapevti, da se izpoveste Romanu, seveda bo identiteta ostala skrita, v bistvu boste deležni brezplačnega svetovanja, morda celo kakšne globlje terapije. Pogovor z Romanom lahko opravite v živo ali preko Zooma, morda tudi v kombinaciji s kakšno elektronsko komunikacijo. Roman, boš kaj dodal? Ja, kaj čem dodati? Rekel, ravno danes sem imel nekoga iz neko kalvarijo, on ravno gleda na pobudo prijatelja te najne podcaste in je zaznal ogromno nekega znanja in potem se izkaže, da hodi na psihoterapijo, psihiatrom po tablete, da ima celo diagnozo, povedal mi je celo številko, rekel je, da ima šizofrenijo, to je pač ena od psihoz. In tisto, kar je meni povedal, bi jaz rekel, da je moje mnenje drugačno kot mnenje psihiatra oziroma psihiatrinje, da recimo tisto, kar dela pa s psihoterapevtko, da je brez pomena oziroma da bi se ga bilo treba drugače lotevati. Ravno danes, ne, ali pa prejšnji teden pride k meni tudi nekdo, ki mi razloži par stvari, njega so takoj invalidsko upokojili, dali tablete pri, ne vem, 50 letih in ko je meni povedal, kaj se mu je dogajalo v otroštvu, sem jaz rekel, to bi vi morali zdraviti z besedo, morali bi hoditi v službo in predelovati že zdavnaj, od 20. leta naprej, svoje težave z otroštva. Ne. To je bilo moje videnje. Ampak tip je prišel k meni ravno zato, ker je slišal, da jaz veliko vem. Ne, mene pa muči dejstvo, da je psihiatrija v konceptualni zablodi, popolnoma napačno se v osnovi loteva psihičnega patosa, govori celo o psihiatričnih boleznih, kot da imajo psihiatri svoje bolezni, gre za psihične bolezni oziroma psihične anomalije. Tudi pred kratkim se mi je javila tale Barbka Špurk, ta je pa, bi rekel, znana disidentka, ki kritizira že več let psihiatrijo kot konceptualno zablodo in meni se zdi, da je prav, da nekdo izpostavi drugo mnenje, ker to se je po svetu že delalo. Moje mnenje je, da sicer mi, Slovenci, rabimo nek zakon o psihoterapevtiki, kjer bi se določene tipe šarlatanov mal izolirali iz vplivanja na te ranjene duše, na te pacijente, klijente, stranke. Ampak moje videnje je pač tako, da imajo največji slab vpliv na ta prostor, kjer se dogaja ta psihoterapija, v bistvu slabi licencirani psihoterapevti. Se pravi, tisti, ki imajo certifikate, imajo licence, ampak so pa brez talenta,
V bistvu so sami neki pacijenti, ki se niso uspeli sami nek pozdraviti in pa so šli sami sebe študirati. Ne. To je glavni problem teh sodobnih nekaterih psihoterapevtov, ki postanejo psihoterapevti natančno zato, ker ne morejo sebi pomagati, hočejo pa drugim pomagati. Ne. Sej so včasih nekateri dobri, ampak nekdo, ki nima talenta za psihoterapijo, najraje pusti to branžo vplivanja na duševnost drugim, tistim, ki imajo malce več talenta. In nekateri imajo talent, pa nimajo te licence, izobrazbe. Tako da jaz sem brez licence, pa dodajam, če bi jo imel, bi bil dosti slabši kot sem, ker bi mi oprali možgane. Tega si jaz ne pustim, imam nekatera znanja, ki jih drugi nimajo. In zdaj, če k meni hodijo tudi psihologi, torej ne svojim kolegom, ampak k meni pridejo, ker čutijo, da imam jaz znanje, dobijo ga pa ravno na najnih podcastih. Pa tudi kakšen psihiater, če bi priznal, ne, bi rekel, pa jaz tele moje najbolj ranjene, 10 minut imam časa, jaz samo tablete dam, tisto, kar lahko naredim, potihem rečem, zdi se mi, da tale vodeb, kljub vsej svoji kontraverznosti, nekaj pa vendarle ve, nekaj takšnega, kar običajni psihologi, psihoterapevti ne vedo. Tako da meni se zdi moralno prav, da mogoče posnameva kakšen podcast, kjer bo nekdo upal pokazati, kaj vse se mu je dogajalo na tem področju mentalnega zdravja, psihoterapevtike oziroma psihiatrije. Jaz bom pa podal drugo mnenje, pa še video na to temo bom posnel. Bova, Tako posnel. torej, če želite stopiti z Romanom v kontakt in mu zaupati svojo zgodbo, mu pošljite mail ali zasebno sporočilo prek Facebooka. Smo v času veselega decembra in z Romanom vam še vedno ponujava majice. Pred vrati je čas obdarovanja in mogoče je Romanova glasbena vodebologija, ki jo ravno kar kaže z notami ti, mi, fa, fa, la, aktualna kot humorno sporočilno darilo, ki je v resnici na ljubo primerno predvsem za moške. Za donacijo vsaj 30 evrov dobite v zameno tole majico. Mogoči so seveda tudi nakupi majic v obliki količinskih popustov, na primer za podjetja, v smislu dve majici za 40 evrov, tri majice za 50 evrov, štiri majice dobite za 60 evrov in tako dalje. Tako da za vse te variante kontaktirajte Romana prek maila, bo tako najboljše. Bi še kaj Ja, dodal? ne, jaz rečem takole, ne, sej ne gre toliko za ta denar, ki ga mi dva rabiva, tudi za tolo neko stimulacijo pri snemanju teh podcastov, ampak neko moralno zadoščenje, moralno podporo, da vidiva nek smisel, da nekdo, ki donira, ne, se mu v bistvu zdi pa toliko dober, to, kar mi dva snemava, pa glede na to, da takih vsebin na enem RTV-ju ne boste slišali, ne, tam je vse ideološko, referendum je zdaj šel še po gobe, tako rekoč, ne, zmagal je za, tam se fura enoumje, moje znanje tam ne bo nikoli prišlo v eter, niti na Pop TV-ju, ne, tako da tole je edini kanal, kjer jaz lahko svoje znanje dam ven od sebe in če nekdo še donira, pol vidim, pač, da imam neke pristaše in da se splača tole nadaljevati. No, naj dodam še, da so majice res iz kvalitetnega materiala in vsi, ki jo imajo, so jo tudi že zelo pohvalili, da se lepo nosijo in so take iz dobrega materiala. Podatke, kako do nje, imate vse spodaj v opisu tega videa. No, preden preideva na današnjo glavno temo, pa še tole vprašanje nekega poslušalca oziroma gledalca, naj ga kar citiram. Pozdravljeni, gospod Vodeb, rad spremljam vaš YouTube kanal. Imam predlog za temo na vašem kanalu, zakaj ženske privlačijo kriminalci in barabe. Idejo sem dobil po današnjem pogovoru z eno znanko, ki je imela fanta zapornika in ko je hodila na obiske v zapor, je videla tam samo hude bejbe, ki so tudi šle na obisk k svojemu fantu zaporniku. Njen odgovor je bil, da jo je kriminalec privlačil, ker je izstopal iz povprečja, pa četudi v negativnem smislu. Da je bil znan v družbi, pa čeprav v negativnem smislu. Ko so ga iskali kriminalisti, se je skoraj spolno vzburila v smislu, kako je njen fant pomemben, da ga iščejo.
Ja, jaz sem temu gledalcu že povedal, da je intuitivno, oziroma tako na prvo žogo, celo sam opisal tisto bistvo, ne? Moški znamo biti predrzni, prodirajoči, znamo se upirati avtoritetam, policajem. Ne? Kriminalci so hujši kot policaji, se ne dajo, niso kastratibilni. Ne da se jih zlomiti, in to načeloma ženske, ne ženske, rajca. Ne? Se pravi, po domač povedano, jih kar tako malo vzburi, oziroma kar mokre ratajo, ne? Karikirano rečeno. Ravno zato, ker ima dotični prepotentnež nek pogum, neko nezlomljivost, se upira kastraciji. Vemo, da je tukaj v ozadju kastracijski kompleks. Ne, se pravi, ta anatomija genitalij pač moški naredi, kastratibilne, in moški, ki se ne zjoka, ne, ki se upira, ki rine, ki je prodirajoč, ne, ki demolira, če je treba, ki kastrira druge, in to pa so te kriminalci, eklatantni primeri teh tovrstno opisanih, so ravno kriminalci, in te ženske potem rajcajo, ne. Imajo nek status tega močnega očeta. Se pravi, oče, ki je nezlomljiv, ki ima to moč, faličnost, ki premore več kot premore mama, ne? In ta moški, ta oče, je bitje s penisom. Se pravi, ima nekaj, kar mamica in hčerkica nimata, in to, ta organ, ne? Na katerega se lepi vsa ta faličnost. Ne? Vsi ti falični atributi so pomembni, da ženske postanejo tako malo zrajcane ali pa klecnejo ravno pred temi razposajenimi moškimi, ki počno pizdarje, ne, če se po domač vulgarno izrazim, imajo pogum, so neustrašni, ne, so pravi faloti, barabe, ne, kot je rekel, kdo je že rekel, lepa dekleta ljubijo barabe, to je pa šifr, se mi zdi. Ne. Tako da tale moj fan, ki je tole napisal, je napisal v bistvu že odgovor, tako da se kar strinjam z njim, mogoče sem zdaj še kaj dodal, da bo do moški razumeli, odkje je ta afiniteta do teh barab, pa da bojo določene ženske same sebe razumele, ne? Ker znan je fenomen, kako predvsem v Ameriki te ženske čakajo tudi serijske morilce oziroma najhujše kriminalce po 10-20 let, da pridejo iz zapora, in potem, ko pridejo, to traja 2-3 mesece, mogoče leto, potem grejo pa narazen, ker se s takim tipom moškega, ki nima moralne razsodnosti, je brez nadjaza, s takim tipom se ne da živeti, ponavadi so pa še grobi do žensk. In to tako grobi, da tem ženskam, ki jih sicer grobost rajca, ne, moška moč, ampak če so pa ponižane, pretepane, in pa v resnici to ne paše. Mogoče eno moje podvprašanje. A misliš, da lahko v tak transfer pade, torej s kriminalcem, katerakoli ženska ali gre za nek poseben tip ženske? Ne, ne, gre za tip ženske, ki imajo, bi rekel, čudne moške, čudne očete. Ne? Se pravi, če oče, ves agresiven, čuden, nagnjen k kriminalu, neukrotljiv, agresiven, ne? In ima hkrati to deklico še rad kot hčerko, je hčerka potem začarana ravno s podobnim tipom moškega. Se pravi, moški iluzijo ima, da jo ima rad, ampak asociativno ima pa ta moški, ki jo ima domnevno red, oziroma jo bi imel red in se mu nastavi, ima samo te atribute neke faličnosti, agresivnosti, delikventnosti, ki jih je imel že oče. Ne? In natančno zaradi očetovih osebnostnih lastnosti so potem kriminalci tukaj v igri, da lahko pridejo zraven s tej ženski, in seveda ta ženska ima pa potem tudi nek specifičen tip pohote, ki je pa bolj tak, da dajo v bistvu rajca moška moč, ne? Moška predrznost, celo agresivnost, kompatibilne so kot na nek način mazohistične, na drugi strani pa rabijo agresivnega, tako rekoč sadista, za katerega domneva, da jo ima rad, ampak v teh seksualnih praksah je pa nenormalno agresiven. Kar pa po mazohističnemu karakteru tudi povprečne ženske nenavadno paše. Mogoče še to sem dodal.
Ok, hvala, zdaj pa kar k današnji temi. Nedavno so nekateri novinarji dobili nagrado za svoje novinarske dosežke. Društvo novinarjev je na sklepnem dogodku medijskega festivala Naprej, angleško Forward, podelilo tudi novinarske nagrade, tudi nagrado Čuvaj, in sicer angleško Watchdog, za izstopajoče medijske dosežke v tem letu. Med dobitnicami tega priznanja sta bili tudi novinarki prvega programa RTV Slovenija Tita Majer, ki s podcastom Na pravi strani odpira domnevno pereča vprašanja pravic žensk, in Urška Henigman, ki se skupaj s televizijsko novinarko Nežo Prah Sedničar loteva projekta Slovar spolne vzgoje. Roman, tebi menda ravno ti dve novinarki nista prav pri srcu. V tem kontekstu si namreč pikro tvitnil, te bom kar citirala: Urška Henigman in Tita Majer sta najbolj ideološko kontaminirani novinarki, pravi turbo dekli levega ideološkega diskurza. Vsako svojo oddajo vpeljujeta brez opozicijsko enoumje. Za takšno svoje novinarsko hlapčevanje jima podeljujejo nagrade. Konec citata. Kot vedno si bil tudi tokrat zelo kritičen. Kaj če drugega biti, le kdo drug, če ne jaz. Ne? In so te novinarke, sej ne samo te dve, ampak te dve poznam z radija, ki prav pretiravata. Ne? Radio je medij znotraj RTV-ja, ki je bistveno bolj, še bolj ideološki kot RTV, torej še Studio City, ki je pa zdaj mal na offu, verjetno se bo zopet vzpostavil, še Studio City ni do kolen tem enoumju, ki ga ti dve novinarki furata, jaz redno spremljam, od Intelekte, Studio City, do teh dveh oddaj Na pravi strani, pa ta Slovar spolne vzgoje, ne? In to, kar tam slišim, mislim, to škodi narodu. Ne? Zdaj, eden mora opozicijsko spregovoriti, mogoče jih bo streznilo. Ne? Jezi pa me, ker ko so dobile te novinarke te nagrade, ne? Grem jaz tako, pač, preverjam Facebook, Twitter, ne, in tam noter mrgoli nekih navdušencev. Ne, in ravno danes pač scrollam tam po Facebooku in vidim Marta Kos, kako z navdušenjem ona čestita. Ne. In jaz sem pa ravno ta tweet potem prilepil na njen zid, ne, in se tam neka, ne vem, ženska javim, pa da se to ne spodobi, da jaz sem pa zdaj, kako rekel, mala pošast, ker tako nespodobno govorim. Pač nekdo mora povedati, da obstaja tudi drugo mnenje, ne, da imajo dotične novinarke slepo pego, da ne rečem, da imajo oslovska ušesa, ki jih vlečejo za seboj. Se pravi, jaz bi rekel, da imajo toliko neznanja, ne, da sploh ne vejo, da obstaja tudi drug pogled na isto to neko feministično problematiko. In zdaj, jaz sem si tukaj spisal nekaj podcastov na to temo, mislim, letošnje leto, sej tam pa tam najdejo kakšno dobro temo in jo, recimo, 26. septembra, ženska revolucija v Iranu. Ne? To je zelo okej. Okay, ali pa abortus, prepoved abortusa v ZDA, pa na Poljskem. Polemično, super. Ne? Sam spet ni bilo drugega mnenja. Recimo, jaz, ki sem za splav bi z lahkoto opravil z vsemi temi, kaj vem, cerkvenimi navdušenci, ki so proti splavu, jaz jih bi v diskurzu, v izmenjavi mnenj pro et kontra olupu, sesu, požrl s kostmi vred, ampak v dialogu. Se pravi, ta levi diskurz, ne, na RTV-ju, tudi na televiziji, na temo recimo splava, ta pa fura samo enoumje, ne. Potem pa se zgražajo nad tem Angelico Likovič, ki je pa proti splavu, ali pa tem Katarina Zobandora, so bile v Tarči in kaj hujega, zakaj so te dve ženski, ki sta proti splavu, zakaj sta gostovali? Ne, lahko gostujejo, naj pokaže svoje mnenje, ampak tehtni argumenti drugače mislečih jih bodo sesuli. Ampak ti dve, ta Urška Henigman pa Tita Majer, te pa furajo enoumje z enoumnimi gosti. Recimo zadnji podcast je bil 28. novembra, ne, par dni nazaj. Ženske zasedle visoke položaje, politične pozicije
In pa se sprašuje, sedaj, oziroma kar trdijo, sedaj je nastopil čas za enakost. Ne? Oziroma dajo vprašaj, ali je nastopil čas za enakost. In potem tam enourno razpravljajo na temo žensk v visoki politiki. Ne? Zdaj pa nekdo, ki se poglobi v zdrse, recimo Urške Klakočar Zupančič, ali pa na to patološko ambicioznost Nataše Pirc Musar, ali pa to, bi rekel, militanten pristop Alenke Bratušek, ne, ki je polemizirala, ne, glede volilne pravice žensk. In ko sem jaz nek tweet dal v smer, da če ženske ne bi imele volilno pravico, to je zgolj polemično, kot provokacija, bi bili v politiki popolnoma drugi moški, boljši politiki, boljši moški, manj patološko narcistični, in zato, da pokvarjeni moški pridejo v visoko politiko ali pa tudi na politiko, v politiko na lokalni ravni, so ravno ženske tiste, ki jih izvolijo. Ne, ker mi moški vemo, kjer je kreten, kjer je seljačina, koga ne pustimo zraven. Ampak ženske se pa tisti narcistični podobi se nasmejijo na nezavedni ravni, imajo seksualne neke afinitete do teh moških in jih izvolijo v parlament, v visoko politiko, na lokalni ravni za župane, ženske to naredijo. In Alenka Bratušek tudi slučajno ni hotla polemizirati, ona me je dala na blok takoj, kar je izjemno nemoralno. Ne? Tako da kupica enih drugačnih mnenj se da povedati na to temo. Zdaj, če bi recimo povedal, da so tale Tita Majere tematizirajo še te rdeče salonarje, ne? Se pravi moje, tiste, ki sem jaz rekel, da Urška Klakočar Zupančič ne more imeti štiklov v državnem zboru, pa take stvari. Ne? Mene tam označujejo, da sem seksist, da sovražim ženske na pozicijah moči, ne? A mene niso upale na to mojo temo povabiti v studio, da bi jaz razložil, od kje, zakaj, kako. Ne, simbolne procese, nezavedno, seksualnost, ne, samo da sem seksist, ne, in me pluvajo po dolgem in počes, brez da se jaz lahko branil. Mislim, pa kopico je teh oddaj, ženske v politiki, ali je to napredek, ali samo na ključje. Ne, in potem razpravljajo s tremi, štirimi ženskimi sogovornicami enoumno, drugega mnenja ni. Ali pa recimo enako spolov v kulturi. Mesto žensk. Ne, men so enkrat blok na temo mesto žensk na RTV-ju prepovedali. Cenzura. Konec. Nisem smel, so mi ga dol dal. Ne. Po drugi strani imajo pa v tej kulturi tudi spolno zlorabljene ženske, ne, ker fotopap je moška domena, tam so moški, ne, seksualni predatori so se zbirali in so delali veliko krivico tem ljubiteljicam kulture. Ne. Ampak na tak način pa niso govorili v teh svojih podcastih, ampak samo enako spolo v kulturi. Ne? O seksualnih predatorjih med kulturniki, kvazi umetniki, o tem pa niso govorile. Ne? Ali pa, zakaj je politika še vedno moški biznis? Ne? Ne razložijo afrodizijak te moške moči, o katerih sva malo prej govorila v prejšnjem vprašanju. Ne? Ta moška aktivnost, kako ženske rajca, naspram ženski pasivnosti. Ne? Se pravi, vrzeli v podatkih po spolu, ne, statistično suhoparne podatke servirajo narodu brez interpretacije, ne. Če bi skozi psihoanalizo statistiko krivičnosti teh nekih kvot v razno raznih poklicih, če bi jaz rekel, drugo mnenje podal, bi ljudje začeli razumevati teme, ki jih one tematizirajo na čist drug način. Ne, to se pa ne sme, ker je treba ljudem oprati možgane. Ali pa, ne vem, Zmaga feminizma, to je podcast za 8. marec. Jaz sem pa napisal Dan žena ali noč čarovnic, ker te ženske dan danes niso več ženske. Jaz sem napisal tekst Vrnite nam ženske, mi nočemo moškim imeti. Ne? Te sodobne emancipirane moškinje, to jih je lažje nostko prenašati. Dobiš tako žensko v družino, to si na antidepresivih, če si normalen moški. Ne? Ali pa tam iščejo tam po Norveški ali pa Islandiji, iščejo te ultrafeministke in potem imajo pogovor s temi feministkami islandske vlade ali pa norveške vlade, Švedinje, ne, Danke, te najbolj militantne feministke servirajo Slovenkam za vzor. Ne. To glava peče, kaj vse ne trosijo po teh svojih podcastih. Ok, toliko sem si zdaj malo zaznačil, kaj je fajn, če povedal. Ja, mogoče še to bi dodala, ko si prej omenjal, dajo faktor,
Kot je znano, so pač te profeministke že večkrat vabljene v oddaje, recimo, da bi gostovale skupaj s tabo, pa se nekako ne odzovejo, oziroma Ja. nikakor ne pride do neke pluralne debate o tem, da bi bile Ja, obe moram pa strani. reči, da enkrat je pa prišlo, ne? Je pa prišla Katarina Keček. Potem je bilo ženske sram, da premorejo znotraj spola neko nevrotično Katarino Keček, ki je kot da bila zadeta s kokainom ali pa v neki hiper ali pa hipomaniji, kakorkoli. In potem sem jaz tam eno uro lahko bil tih. V enem kulturnem dialogu se pa nobena od teh feministk noče soočiti z mano, ker vejo, da so prekratke. Tale Milica Antič Gaber je bila povabljena z mano v studio. In jaz sem rekel, ja, bom prišel v Ljubljano za 5 minut, za vroči mikrofon. In sem hotel v Ljubljano, joj, bom moral po telefonu, ker tale Milica Antič Gaber noče biti z vami v studiu. Ne? Noče biti z mano v studiu, ker seveda ve, da bom vpeljal psihoanalizo, ki je seksualna in tam bo zmrzla. Ker te feministke so seksualno ranjene ženske, oziroma večina njih je lezbik. No, tudi jaz sem šla poslušati nekaj oddaj omenjenih dveh novinark in moram reči, da se kar strinjam s to tvojo kritiko ali opažanjem, da v njunih oddajah res ni zaznati nekih gostov, ki bi imeli kakšno nasprotno mnenje. Tita Maier svoj podcast promovira takole, kar citiram: "Feminizem je v Sloveniji še vedno beseda z negativnim predznakom, čeprav je ženskam med drugim prinesel volilno pravico, pravico do dela, reproduktivne pravice, pravico do enakega plačila in osvoboditev od številnih spon patriarhata. Kljub temu o feminizmu kot civilno-družbenem gibanju ne vemo veliko, o pravicah deklic in žensk se v šolah ne učimo. Ravno nasprotno, številne pomembne ženske so v šolskih gradivih še vedno prezrte, v javnem diskurzu o enakosti spolov in pravicah žensk pa pogosto naletimo na nelagodje in mizogine odzive. Vendar v zadnjem času opažamo raznolika družbena prizadevanja za pravice žensk, ki so vzniknila po globalnem gibanju MeToo in kažejo na izrazito potrebo po javnem govoru o tej pereči družbeni problematiki. Namen podcasta Na pravi strani je izobraževati in osveščati o položaju žensk ter o enakosti spolov kot temelju demokracije." Konec citata. Kako ti kot deklariran antifeminist komentiraš ta njen napovednik? No, ta njen napovednik je, kot bi zrastel tam na zelniku 8. marca, oziroma kot da je to franšiza 8. marca, kot da bi Nika Kovač to govorila. Ne? In potem tudi na pobudo Tite Maier, njenih podkastov in teh ne bilo v 8. marcu, sprejmemo zakon, samo ja, je ja. To je tako poniževalen zakon, poniževanje do žensk. Ker zdaj mora kao ženska privoliti jasno in glasno in reči, ja, zdaj se pa lahko mi dva dol dama. Ne? Pa kje, kdaj je to še bilo, kje na svetu? Nikjer, nikjer. Moralna dolžnost moških je, da so vsiljivi, da rinejo, ne? Ampak ko pa dobijo ne, suveren ne, ne je pa ne, ne. Zdaj jaz sem tudi nekje rekel v eter, ne? Če dobiš ne, drki se ga še naprej. Ne, to je veto, ženski ne je veto. Ne morejo pa za nazaj preklicati ta neodločni ne, oziroma nisem rekla ja, zdaj te bom pa tožila. In potem bojo te najbolj vsiljivi moški, ki za vsak tak ponižen ne še kar mal nadaljujejo, bojo dobili, ne vem, eno, dve, 3 leta zapora, ker so bili domnevno posiljevalci. Ne? To pa ni tako enostavno, ne? Ker jaz se tudi, bi rekel, ukvarjam z žrtvami spolnih zlorab, pa s posilstvi. Jaz sem zadnjič šel lepo na sodišče in sem povedal sodnici, da je ženska rekla ne, da je ne. In teh par moških so tam posiljevali, da zasluži zaporno kazen 5, 10 let. Po starem zakoniku so dobili posiljevalci do 15 let zapora. Pa smo šli spreminjati ta zakon. Tudi na pobudo teh podkastov, pa teh nebuloz. Ne? Drugega mnenja, ne, se pa na RTV, posebej na radio, ne pokaže, ne izpostavi. Vsi smo pa tisti, ki plačujemo RTV. Plačujemo ga zato, da se širi tam profeministično enoumje. Anarholiberali imajo svoj glas, mi, ki smo pa konzervativni, recimo jaz imam za konzervativnega levičarja ali pa nekonsistentnega levičarja. Jaz ne pridem do besede, pa imamo ogromno znanja,
Ukvarjam se s to problematiko. Napisal sem dve knjigi, recimo o spolu in prvi spol. Dve knjigi, ki tematizirata feminizem. Ne? In ta Tita Majer, niti ta druga Urška Henigman, se ne upa soočiti z mano. Zato, ker uporabljajo trik, ne? Ker lahko, ne? Ker jih je fucking več. Ne? Preglasujejo idejo, da bi tam pa mogoče kdo še kaj drugega povedal. Ne, to pa ne, to pa ne. Ne? Se pravi, tam zavajajo v teh podcastih, oziroma napoved tega feminističnega, profeminističnega podcasta je zavajajoča. Tam se v teh podcastih se laže. Ne? Tam se fura enoumna ideologija, brezopozicijska ideologija. In to ne more to tako biti. Mogoče to. Ja, za danes sva se midva dogovorila, da bova predstavila drugo plat medalje neke zelo občutljive teme, ki jo je v bistvu novinarka Tita Majer tematizirala pred kratkim. To je namreč služenje denarja in razlike med spoloma. Oktobra je dotična novinarka v sklopu svojih podkastov Na pravi strani posnela oddajo oziroma podkast z naslovom Na mesto rož enako plačilo. Iztočnica pa je bila tale. Oktobra leta 1975 so se ženske na Islandiji odločile, da bodo stavkale oziroma da si bodo vzele prost dan. Stavka žensk, kar 90% žensk se je udeležilo, je povzročila kaos na nacionalni ravni in v ospredje postavila ne le problem, da so bile ženske za enako delo slabše plačane, temveč tudi dejstvo, kako ključnega pomena je za celotno družbo neplačano skrbstveno delo. In Tita Majer je v svoji epizodi tematizirala to plačno vrzel med spoloma in o tem, kako so se problema lotili na Islandiji, ki dan danes velja za najbolj enakopravno in napredno državo na svetu. Pa bi te za začetek vprašala, kaj zate pomeni, da je nekaj napredno? Jaz sem doma iz Trbovelj, nekoč bi rekel s ponosom, sem bil Trboveljčan, danes me pa že malo tako, bi rekel, malo moti, da sem Trboveljčan, ker dan danes so Trbovlje bolj, kako naj rečem, butale. Ne? Nekoč smo pa bili Trboveljčani, vedno se je govorilo, ljudje so tako mislili, imajo ful močno samozavest zaradi revolucionarne preteklosti. Ne? In so govorili, Trbovlje so bile vedno napredne. Ne? Država, ne? Ali pa Norveška, Skandinavija, veljajo za kaj že? Za napredne države, zato ker enačijo spola. Ne? Jaz bi rekel, to je zelo mimobežno, ne? Se pravi, to je velika zabloda. Zdaj prihajam na področje neke kvantne psihoanalize, ne? Zato ker bom moral upeljati diktat genitalij. Ne? Zdaj, ko govorimo o anatomiji genitalij, moramo vedeti, da so moške genitalije po Freudu rečeno aktivne, ženske pa pasivne. Moj izraz je, da so moške genitalije dajajoče, penetrirajoče, ne? Ženske pa pasivne oziroma sprejemajoče. Vagina je sprejemajoča. Moški je pa dajajoč zaradi tega, ker ima ejakulatibilne sposobnosti. Moški more zejakulirati ta denar v družino. Ne? Zdaj, to je ta kvantna psihoanaliza, ki jo laiki ne bodo razumeli. Treba je še povedati v tej kvantnosti tudi to, da je denar ima tudi simbolno analno strukturo. Ne? Simbolno pomeni, da na nezavedno simbolni ravni v realno-realnem, ki je primarni proces, ima ta drekec otrokov, ne, mali sralec se pokaka mamici v kahlico, ne, in to je za njega prva dragocenost, delček njega samega on podari mamici v upanju, da bo ona vesela, da mu bo dala ljubezen, ljubkovanje, ga objela, in to se dejansko zgodi. Ker če mamica ni tista, ki prejema to darilo, ta drekec v kahlico z navdušenjem, če je indiferentna, ne, potem otrok nima odnosa do denarja, ko zraste. Ne. Poznajo se fenomeni, torej iz teorije so znani fenomeni, da tisti, ki niso opravili analne faze, tako kot je treba, postanejo ali indiferentni do denarja ali postanejo pa skopuhi. Ne. Skopuh je tisti, ki ne da od sebe denarja za nič na svetu, ker ima raje denar kot vse na svetu. Ne. In zdaj to znanje o analnosti denarja.
Denar je tudi simbol moškega spolnega organa. Ne? Moški, kot dajajoč, mora imeti denar in sistemu mora omogočiti, da ta denar, da ga zaekulira v družino oziroma ženski. Sistem mora moškemu to omogočiti, ker diktira anatomija genitalij, moško dajajočost v finančnem smislu. Ne? Zato, ker so simbolni procesi taki, ne? Vsaka faza ima oralna, analna, falična faza in ravno analna pa falična faza ima ta vpliv na finančno dojemanje te realnosti. Ne? In zdaj tukaj obstaja ogromno pasti v izenačevanju plač. Plačna razmerja oziroma nesorazmerja so na nek način logična, ker je anatomija genitalij različna glede na spol in ker to diktirajo simbolni procesi. Ne? Skratka, denar je simbol penisa. Ne, denar je dajajoč. Moški mora zaekulirati denar ženski oziroma v družino. Sistemu mora omogočiti. Ženska je pa po drugi strani, če je normalna, je pa v sebe sprejemajoča, je vaginalna sprejemajočost, je temeljna feminilna karakteristika in ženska rada sprejema od moškega varnost, denar, zaščito, denar, denar, denar in potem je srečna, nasmejana, ker ima providerja, ki daje denar. In to potem pa kompatibilizira to odnos v družini med moškim in ženskom, in veliko tudi otroci postajajo na nek način normalni, če so tega deležni. Ne? In zdaj to neznanje, pa neinformiranost teh tite, pa teh novinark, ne? In pa to zaznamuje cel ideološki diskurs na radiju, na televiziji. Ne? In to se meni zdi krivično, in drugega mnenja nimamo. In narod je zavajan. S temi mainstream mediji, se ni samo RTV takšna, se cela mainstream medijska scena takšna, da je profeministična na področju percepcije plač, to se brca v temo, oziroma smo v kolektivni zablodi, ker se drugo mnenje ali pa psihoanaliza se ne upošteva v tem diskurzu. No, Tita Majer je v tem podkastu pred mikrofon povabila doktorico Jano Javornik iz Univerze v Licu. Gostja je bila tudi predsednica Islandskega združenja za pravice žensk ter raziskovalka na eni od univerz na Islandiji. Dejansko je šlo za predstavljanje samo ene plati medalje. Ja, tale, jaz sem poslušal Jana Javornik, ne vsa tam subjekt, za katerega si predpostavlja, da ve. Ne, in podeli zdaj Tita Majer status subjekta, ki ve, da pozna resnico, in potem ona te resnice, ne, kvazi resnice, se pravi neka mnenja, neko klaftranje, subjektivno klaftranje na televiziji, na radiu, oziroma zadnjo resnico. Ne. Ni to res. Resnica, po mojem videnju, ali pa bom rekel, druga plat medalje je pač drugačna. Jaz sem nakazal, da ima simbolni procesi, da ima nezavedno svojo logiko, ki je determinirana z anatomijo genitalij, ker je falična faza, Ojdipov kompleks, kastracija, nek fenomen, ki zaznamuje moško in žensko duševnost. In ta tema, ki tle enostransko predstavlja, da to ni resnica, to je zabloda, to je brcanje v temo. Ne? Zdaj, druga plat medalje je pač ta, ki jo jaz izpostavljam. Ne? In zdaj ta ideološka pristranskost v bistvu smeti po laičnem narodu. In laik potem kupi doktorico samo ene univerze v Licu, potem pa še to neko strokovnjakinjo za odnose med spoloma, razlike med spoloma, jo predstavlja kot strokovnjakinjo, v resnici gre pa za neke hlapce pa dekle neke ideologije. Drugo mnenje se pa na naših mainstream medijih ne predstavi. Ne? In to je tisto, kar jaz zamerim tem mainstream medijem, še posebej temu radiju, ta je pa Tita Majen je pa glavna dekla te feministične enoumne ideologije. In kaj bi ti povedal na to temo, torej na temo plačnih razlik med spoloma? Ja, to je še toliko neizrečenega. Recimo, nobena raziskava noče povedati, oziroma se ne ukvarja s tem, koliko denarja zaekulira moški v družino. Ne?
Sam gleda se tisto suhoparno razlike med plačama. Ne? Moški dela, ne vem, 12 ur, ženska pa 8 ur. In ima moški mogoče pa dvakrat večjo plačo kot ženska. Ali pa tudi, če imate enako delo, pa neko, mislim, enak posel imata, da enako zaslužita. Ne? Moški je obseden, psihotično zaznamovan s tem, da daje ta denar. Indija, Pakistan, moški daje ledvico za svojo družino, prodajo, ker ima dve, to naredi moški, ne naredi ženska. Ne? In se ne preveri, oziroma ne prouči, ne izmeri količina denarja ali pa vsaj procente, koliko denarja v povprečju več dajo pa moški v družino. Ne? Moški da, bi rekel, 90% svojega zaslužka v družino. Možno, da je ta izračun točen. Ženska pa da, ali pa ne da, ali pa mogoče veliko ponuca za, bi rekel, za konfekcijo, za lišpanje, lepotičenje. Kar je prav, zato ker je narava kastracijskega kompleksa takšna, da ženska mora za svojo konfekcijo, za svoje lepotičenje, frizerja, pedikuro, manikuro, ne vem kakšno kuro, mora zapraviti za to, da je lepa, ker se psihično dobro počuti. Moški pa rabi tisti 20 evrov v denarnici za to, da ima za pivo ali pa da časti. Ne, vse ostalo, moški, načeloma, če je normalen, daje v družino. In da je bistveno več denarja v družino kot ženske, če gledamo absolutno ali pa procentualno. Ne? In tudi zaslužki, recimo, jaz sem bil direktor, ne, nekega zavoda, sem imel kolegico, ki je tudi toliko zaslužila kot jaz, ne, po istih kriterijih, oziroma še je bilo je obratno, ne, ker mene so tako, rekel, tele moji butalci jeba, jaz sem imel najnižjo plačo v Sloveniji kot direktor. Pa najvišjo izobrazbo sem imel, tako so me jebali ti petelini. Ampak ženske so imele enako plačo za enako delo, samo nekaj drugega se pa dogaja in to sem izpostavil na televiziji, na nekih intervjujih. Moški, če ima veliko denarja, ima lahko harem, je mamljiv za ženske. Ženska z veliko denarja si ukine sex life, noben jo ne šmirgla. To je zdaj tista, bi rekel, rak rana. Ne? Moški z veliko denarja, pa ženska z veliko denarja, to ima ta vsak na svoj način zaznamovan sex life. Moški ga imajo, če imajo veliko denarja, ženske ga pa nimajo, če ga imajo veliko denarja. Ne? Libido je pa ultimativni zaznamovalec človekove duševnosti. Ne? Zato ni tako enostavno, če ima ženska veliko denarja, moški ga pa nima. Ne? Moškemu to useka na potentnost, če je brez denarja. Ženski pa z denarjem celo seksualna sla pade. Ne? Stojim, da lahko rečem, ne, pa če smo pametni, vse enako, ne, da tukaj ni razlik med pametjo. Ne. Treba je pa tudi povedati, da so pač to se ve, ne, da so različni poklici različno plačani. Ne, da je dejansko res, da so ženski poklici manj plačani, moški pa več. Ampak treba je vedeti še ono zadaj zakonitost, ne, da ženska ni atraktivna, če ima veliko denarja za nasprotni spol. Da moški z veliko denarja pa lahko atraktivno napada žensko željo in celo daje ženski. Vse, kar zasluži, da ženski. Ženska pa vse, kar zasluži, ima zase, pa za mogoče za otroke. Ne, o tem se pa ne govori. Mogoče tokle za začetek ali pa. Ok, zdi se mi, da bi lahko še veliko dodal. Poskušaj nam zdaj malo razložiti, kako plača moža in žene, torej ta njun doprinos k družinskemu budžetu, vpliva na njune otroke, na njihov psihični razvoj. Morda lahko dodaš tudi kakšen primer iz prakse, ki ga poznaš, glede na to, da se ti je izpovedalo že ogromno ljudi. Ma zdaj bom tako rekel, ženske so zelo pridne deklice v šoli, so odličnjake, naredijo faks, magisterij, doktorat, moški so pa faloti ali pa smo faloti. Meni je sicer uspelo narediti vse te podiplomske, ne, sej kot izobraženega se me bojijo, ne, desetkrat traj zaposlijo neko dobro mrho z doktoratom, kot pa nekega mladega petelina z doktoratom. Ne, moški brez denarja je nesrečen, on je popadljiv lahko, žalosten, impotenten brez denarja, simbolno kastriran. In zdaj, če tako očetuje svojim otrokom, so otroci zaznamovani, deklice na svoj način, dečki na svoj način. Poter brez denarja je to, bi rekel, brez kurca. Ne? Se pravi, stari jugoslovanski pregovor, ne možeš brez kurca na svatbo, ne? Kar pomeni, ne moreš brez denarja sploh se pokazati. In če si ti v družini,
simbolno kastriran. Če nimaš denarja, da bi jo zekoliral otrokom, pa ženi, da ti s tistimi rozinami, pa dva jurčka, pa eno veverco vržeš na konc meseca, žena ti pa bika na mizo vrže, pa se mastiš lahko, pa se vsi mastijo. To je vse narobe v psihi in otrok in cele družine. Vse fly, sex life crkne. Tega se nihče ne zaveda. Jaz poznam kopico nekih, imam eno visoko izobraženo, jaz se imam jaz toliko denarja, da mož sploh ne noče delati. Jaz rekel, poslušajte, mož mora delati, če ne je simbolno kastriran, bo dobil depresijo, če ne bo delal, če ne bo imel po svoji denarnici denar, da ga lahko ven daje. Ne, ne, sej, jaz sem zdravnica, dolj zaslužim. Ja, pa ne, bolečino bo mož dubil. Otroci bodo napačno razvijali, če bodo videli, da je potr brez denarja, kar bi pomenilo brez kurca, da nima moči in oblasti. Oče, brez denarja tudi odločati ne sme, kam se bo šlo na dopust, ali se bo sploh šlo, če nimam denarja, kako bo zdaj vabil otroke na dopust, če nimaš denarja, da bi ga zekoliral. To so, mislim, to je kopica, ki sem imel neke top političarke, jo, jaz zaslužim 5-6 tisoč evrov, mož je pa gospodinja. Ja. Otroci bojo pa invalidi ratali s tako popotnico v taki primarni družini. Joj, mož mi bi tokrat povabil v kino, pa prav, da nima denarja. Ja, kje ga pa zaslužil? S tem, ko pomiva, pa kuha. Pa to je vse narobe, to, otroci pa to vidijo, to je cela patologija, gre potem na otroke iz primarne družine, ker so plače napačno porazdeljene med fotra pa mamo. Ker mama več zasluž kot oče, to uničuje otroke. Fantje, sinovi, čist napačen vzorec dobijo. Punce pa tudi napačnega. In pa pride punca, stipam pa hoče una plačvati. Ne, to je adijo pamet vse. O tem se noče govoriti. Ne. Pride ohmen, pisem, samska ženska, stara 38 let, avto za 50 tisoč evrov, doktorat vse. Sliko, gospa, kje imate pa moškega? Ja, se za to sem pa hvem pršla. Jaz sem rekel, vete, kaj nimate? Nemočnosti nimate. Vi že vse imate, nič se vam ne da dati. Nič se vam ne more, rekel, v dolžniški odnos se vas ne more spraviti. Ne? Jaz so me tako učili. Ne? Ja, na robe so vas učili. Ne? Jaz pa probam prav učiti. Ne? Sam sem neuslišan. Ampak vsem pa tlele nekaj poskušam pač povedati poučnega. Mogoče eno pod vprašanje. Kako se potem, po tvojem mnenju, ta moški, ki je brez denarja, torej žena, smo rekli, več zasluži, on pa praktično nič, se mogoče to, kako vpliva na njega, skuša na nek drugi način potem dokazovati svojo moškost, da pa je vselej on tisti glavni, da ima vajeti v rokah, mogoče ja. Kakšen primer. Patologijo zganja po družini, ne? Postane agresivn, ne vem, najde si mogoče celo kako sponzorušo, ne? Tako, ki ni treba denar dajati, ampak saj nima čustvenega odnosa, je sam libidinalna terapevtka za dušo in telo. Ljubice si najdejo, ali pa moški brez denarja hoče petkrat na dan seksati. Pa kje si ti normalen pri 50 letih, eni isto žensko bi petkrat na dan seksal, ali pa si zmešan. Tak si zaradi tega, ker nimaš denarja. Če bi imel dovolj denarja, ti ne bi bilo treba petkrat na dan seksa, zato da se sploh v špegu lahko pogledaš. Ne? To so te stiske moških brez denarja. Ženske pa tudi se me sploh am ne vzame. Jaz bi rada imela malo več te adrenalinskosti. Ne? Pride, ja, ko ste pa vi po poklicu, ravnateljica sem. Ko pa mož, vzdrževalec. Ja, kje bo ta vida imela sex life? Kvečim, da je mož sužen, pa ga zbičam, žena toče. Ne, jaz bi bila bolj podrejena, sveste, sem feminilna bolj. Jaz bi rada moško moč, neko silo. Ja, pa mora pa moški imeti vsaj s hobijam, da blesti, da je car v nečem. Najboljši pa, če zajakulira, potem lahko še v družino denar. Vse se zalomi na tej seksualni ravni. Tako da ne vem, kaj ti je mission impossible. To so kalvarije, o katerih se ne govori. Hmen, ko pridejo, šele te stvari povejo. Ne? Zato pa pol jaz lahko malo več povem na to temo. A obstaja pa mogoče še kak tip moškega, ki pa mu paše, da recimo ženska zasluži več oziroma da je ona tista, ki nosi hlače, da mu reče. Ja, kakšen latenten sužen. Ne? Oziroma, tako le bom rekel, če je imel moški zelo dominantno mamo, ne? Se pravi mama, ki je bila tam teta pehta, ne? Ki je tam, rekel, po domač povedan, jebala svojega moža, mu ukazovala, mož je bil brez denarja,
Potem si ti, sin, pol, ga kar nekaj dominantne ženske privlačijo. Atribut dominantnosti je pa tudi starejšost. Ne? In pa ima 10 let starejšo žensko, ali pa 20 let starejšo, ker je imel dominantno mamo. Ne? In potem išče žensko in kar komu, kar se mu zdi logično, da bo ne vem, večerjo ženo plačal, vse imaš ti denarnico, gre ven, gre sta, ne vem kam, nimam denarnice s sabo. Ja, kako brez denarnice, ne moreš brez kurca po svet hoditi. Ne? In to so te simbolni procesi, ki diktirajo svojo logiko. Ampak laiki. Ne štekajo, imajo neko intuicijo, imajo neko intuicijo, ampak čisto razumsko, pa ne vejo, zakaj se gre. Pa, jo pa vse to je čisto v redu. Ja, ni v redu, če se ti cvre not psiha, ki so simbolni procesi drugačni, ki jih diktirajo genitalije. Ne? Tako da se vse zalomi. Ok, zdaj sem pa imela pripravljeno v bistvu to vprašanje, kako denar vpliva na seksualno življenje moškega in ženske. Pa si to nekako že povedal, zdaj razen, če imaš še kaj za dodati, mogoče na to temo. Ja, kje špička? Ker lahko ženska je kje špička, se temu nastavi z lepoto, postane starleta in lepoto nauči. Moški mora pa zato, da gleda lepo žensko. Ti moraš plačati, sam da jo gledaš. Obstaja berač. Mislim, enkrat je prišel nek berač k meni, če imam kaj evrčkov. Sem rekel, zdaj pa šli zdaj dol, pa pokaž, če imaš kurca. Mislim, pa je pa skup padel tam. Ja, zakaj pa tako grdo govorite? Zato, ker ti fehtaš, že ti je skurca posoden, bež delat. Sorry, da sem se not, ne, ženska beračica ne obstaja, to sem dva knofa odpre, pa joške pokaze, pa sponzorje dobi, se dober dol, da pa moški financira. Zato, ker je diktat genitali tak. Ne zato, ker je konstrukt neke kulture mačistične, ne vem kak. Ne? Star slovenski pregovor, ki sem ga jaz upeljal, pri razočarani gospodini, pri seksologu, je, kdor ne dela, naj si ga drka, pa sam fafa, ne, pa se režijo. Ja, veliko resnice je v tem. Moški mora delati, zato ker so dajajoče njegove genitalije in mora denar imeti, zato, da ga ženski lahko daje. Če njemu zjebe celo seksualnost, brez denarja si impotenten ali pa hiperseksualen. Pridejo, joj, mi ne ostane, kaj z menoj narobe, kako pa kaj zaslužite, joj, trenutno sem brez službe. Šiht si najdi, ko bo zaslužil, ti bo hidravlika delala. Amen. Morda ne bi bilo narobe, če razložiš še vpliv anatomije genitalij na naravo delanja oziroma simbolne procese, ki se odvijajo v ozadju vsakega človekovega opravila oziroma delanja. Na ta način bi bolje razumeli tudi razlike med tipičnimi moškimi in ženskimi poklici. Ja, seveda so tipični moški pa ženski poklici. Ženska hoče negovati moškega, ki tam če leži, ona ga neguje, da se zerektira nazaj v zdravju, da se po koncu postavi. Zato, ker ljubi erektiran spolni organ, ne pa onega mlahavca na tleh ležanga. Zato so ženske, imajo afiniteto do negovalnih poklicev. Do bolnih, da jim pomagajo, ker ima močno sočutje. Sočutje je domena žensk, zato ker so se nekoč kot deklice same sebe smilile, ker je tisti mezinček manjkal med nogami, ker so bile kastrirane in se samo smilijo. Ne? Rade dekorirajo, ker nima lulčka, sem pa toliko lepša in ji pašejo dekorativni poklici. Če gre v arhitekturo, je specializirana za dekoracijo notranjih prostorov, tudi zato, ker je anatomija ženskih genitalij v notranjosti. Vagina ima notranjost, maternico. Moški se pa kurči tam, da zida visoke stvari, da popravlja, da je serviser, ker ima potentnost, ne, in hidravlika, ko ne dela, se on ukvarja, kako bi zdaj to po koncu postavil. In je pol serviser, inženir, popravlja stroje, gradi v nebo. Ne. Zato je anatomija genitalij diktira poklice. Moški je penetrirajoč in zato je vojak, je policaj. In intuitivno to vsak normalen človek ve. Ne. Pa je pa tam ena človekinja, bi bila pa policajka. Pa kje bo ženska policajka? In potem imamo to perverzijo, da je poglavarka policajk ženska. Ne? Mislim, ok, ali je ministrica, bobnarca, ali je direktorica policije. Ne? Zdaj, ok, čiščenje je pa domena recimo, lahko obeh spolov, ampak moških zato, ker radi čistijo svoje grehe. Ne? Moški, kaj jem, jaz ne morem biti čistilec, tole tale pisana je umazana, mama mi jo spuca, ker tale moja jo noče. Ne? Jaz ne morem pucati, ker nimam menstruacije in nimam grehov.
Mafijski botri pucajo cele dneve po svoji okolici. Ne, če imaš ti grehe, pucaš. In potem nastane akcija Očistimo Slovenijo. In Slovenci pucamo kot norci. Celo Slovenijo, ki je polna grehov. Ženska ima pa menstruacijo in zna spucati stvari. Ne? Tako da to so ene stvari, ki so simbolno nezavedno zastavljene. In ta diskurs se ne sme nikjer razširiti. Ne? Zato sem jaz, rekel, jezen še pa še, ker mainstream mediji na čelu z radijom, pa televizijo, pa na čelu s Tito Majer, ker tega ne upeljejo, ker ne pustijo, da bi en drug diskurs prišel do besede. Sorry, ki sem odpadel. V feminističnem diskurzu se pogosto pojavlja pojem oziroma koncept spolnih stereotipov in nanje vezano osveščanje oziroma ozaveščanje. Ti praviš, da gre v teh kontekstih za tako imenovano pranje možganov, ki ima ideološko obeležje. Posledično te zato označujejo kot seksista. Feministke, tudi Tita Majer in Urška Henigman, se pogosto poslužujejo fraze še vedno, karkoli že. Še vedno je, po njihovem mnenju, recimo premalo žensk na vodilnih položajih v Sloveniji. No, pri tem pa se jaz recimo sprašujem, če si ženske, vsaj večina njih, dejansko sploh želijo biti na nekem vodilnem položaju. Ne pravim, da za to nismo sposobne, ampak ne vem, če imamo ravno željo potem. Jaz tega v praksi nekako ne zaznavam. Imam občutek, da bi večina žensk raje imela moža za direktorja, kot pa da bi same bile direktorice oziroma direktorovale, če se tako izrazim. Zdi se, da ženske nekako nimamo enake potrebe po dokazovanju navzven, kot jo imajo moški, in nam ta vloga nekako ni najbolj pisana na kožo. Zatem pa verjetno tiči nekaj psihološkega, kaj ne? Ja, itak, da tiči. Zdaj, ok, govorim to anatomijo genitalije, ne, in že sam se potrujam, ne, moški se more kurčiti v karieri, z dejanji, more biti dober, more biti petelin, kikirikat, ne, petelinjanje je lepši izraz, ne. Ženska, če je petelinka, ne, ženska ne bom rekel, da more biti kura, ampak je neka pipika, ki petelin pa hrepeni, da bo to pipiko dobil in pipika, ko osvoji tistega petelina, se je odpre svet z užitkom, ker edina ona ga ohromi oziroma ga ukroti in to je ženski vožitek. Ne, enega petelina alfa samca cel svet ne ukroti. Ne, naša Melania je Trumpa ukrotila. Ali pa te, recimo, alfa samce ukrotijo določene žene. V zadju so tudi muze ali pa ljubice, ne, ki te naredijo krotkega in moški postane krotek in samo ženska ga lahko ukroti. In kje bo zdaj ženska direktorca? No? Mislim, sex life zjebe totalno. Ohromi samo sebe kot seksualno bitje. Ženske si ne želijo biti na vodilnih položajih. Ona hoče doživeti občutek, ne, tistle, ki se ga cel svet boji ali pa ki je vele spoštovan. Tist ga pa jaz zvečer potešim ali pa on mene. On bi pa vse naredil za mene. Ne? On je prepotenten za vse, ampak jaz sem pa tista, ki mu polepšam življenje. Ne? In to ženski je strašanski užitek. Obratno, špilom ga pa ne vzdrži. Ne? Pa tem še vedno. No, dojenske še vedno mamice dojijo. Moški še vedno noče jeti na stranišče in počepniti in čepel lulat. Ne? Še vedno so policaji samo moški, žensk pa za vzorec. Še vedno je politika domena moških. Ja? Zato, ker je libidinalna struktura normalnih žensk, normalnih, takšna, da je bolj pasivna, da noče se ona kurčiti, ker ga nima, da bi se kurčila. Ampak ona začara tistega petelina, je to strašanski užitek. Ne, če se tukaj poruši, intuitivno pa stvari drugače špilajo. In ta intuicija pomeni, da človek nezavedno misli in nezavedno misli simbolno po diktatu anatomije genitalij. Ne? In tega se noče sploh tematizirati. Ne? Tako da ne vem, jaz sem že čisto obupan. V teoriji zarote je znan koncept kognitivne disonance. Celo kognitivna distorzija je izraz, ki se uporablja v kontekstu kognitivnih, torej miselnih zdrsov pri psihično motenih osebah. Ti pa uporabljaš pojem tako imenovane simbolne disonance. Kaj to pomeni? Ja, to je tisto neujemanje. Mi moramo medspolno biti sonantni,
Se pravi, moški, ki je direktor, se erektira, se kurči in mora imeti tajnico, da ga podpira, suportira, da ga spodbuja, ne, da pomaga, da se on lahko kurči. Ne. To je sonantno. Disonantno pa je, če je tajnik moški, direktorica pa ženska. To je pa kognitivna, simbolna disonanca. Isto pri športu. Če je gol simbol, zdaj imamo fuzbal. Če je simbol vagine, ga mora moški noter dati. Moški ga mora noter dati. Če ga da ženska, ga pa nima. Ne, je pa simbolna disonanca, nepravilnost, neujemajočost, ne, keglanje. Moški podira kegle, ne ženska. Ne, pa nam pa ženske tudi keglajo. Ali pa, ne vem, skratka, pri simbolni disonanci gre za neujemanje simbolnih procesov glede na spol. In v družbi je marsikaj disonantno. Ne, in to, ko jaz izpostavni konc sveta, potem so pa tukaj razlike med spoloma in jaz izpadem kot seksist. In seksist sem s ponosom. Na koncu naj se dotaknem še Urške Henigman. Ona je dobila nagrado za svojo oddajo oziroma podcast z naslovom Slovar spolne vzgoje. Ti veljaš zaradi svojega psihoanalitičnega znanja za tako rekoč vodilnega seksologa v Sloveniji. Kako ti gledaš na te njene oddaje o spolnosti, ki so namenjene predvsem mladim? Pa zaznoret, ne? Pa jaz gledam te oddaje, jaz poznam te Hrvate, ne? Tam je en Aleksandar Štulhofer. Ta pojma nima, ne? Tam nek FDV, zagrebški, ne? In te nastopajo te Hrvati v teh oddajah, kot da Slovenci nimamo mi znanja. Ne? Po drugi strani pa vem, da iz univerze na Hrvaškem mene sprašujejo o seksualnih teorijah, ki jih oni ne obvladajo. Ne, in potem pa vidim to Urško Henigman, ima te spodletele seksualne oddaje za mlade, glava me peče, ker sem imel po drugi strani jaz najstnica pri seksologu, nekaj najstnica Neja, tam sem jaz razlagal, da je pornografija škodljiva, kako nastane homoseksualnost, kako nastane heteroseksualnost, kaj je to masturbacija, kako je orgazm, kako se formira želja. Od kje seksualne fantazije postane takšne, kakršne so. Ne. Oni grejo pa legebitrovce, pa tiste njihove samo ljubezen je ljubezen, priročnik. Zato, da tam je, zakaj se pa ne bi s prijateljico dol dala, ali pa zakaj probaj s prijateljem, boš videl, da je isto kot žensko. Ne. Mislim, oni širijo homoseksualnost. Jaz pa s svojim znanjem, ki je desetkrat močnejše kot vse te sogovornice in sogovornike, te Urške Henigman, ne pridem zraven, zato ker se cela ideologija spolov, pa cela percepcija seksualnosti spremeni. Ne, ne, tam je samo eno umje, legebitrovsko, feministično eno umje. Mislim, meša se mi, no. Amen. Tako prišla sva do konca današnjega že 22. podcasta. Če vam je bil današnji pogovor všeč, ga polajkajte in se naročite na ta kanal, če mislite, da ste unikatno psihično zavozlani, da imate specifično psiho, ki izhaja iz težkega otroštva, torej da ste na nek način zanimivi za psihoanalitično proučevanje in poučni tudi za druge, torej da ste pripravljeni svojo zgodbo deliti z drugimi, seveda zakodirano v anonimnost, se nama lahko javite, posebno tisti, ki imate slabe izkušnje s psihiatri ali psihoterapevti. Če mislite, da si zasluživa kakšno vašo donacijo, je bova vesela. Vsa navodila za donacijo imate spodaj v opisu tega videa in seveda hvala vsem za vaše donacije, ki naj jo spodbujajo, da nadaljujeva s podcasti. Če bo vaša donacija seveda presegla 30 evrov, pa boste v zahvalo dobili majico Vodebologija. Podjetja, ki pa želijo količinski popust na majico, naj se javijo Romanu na mail, ki ga najdete spodaj v opisu tega videa. Ne pozabite polajkati videa, napisati kakšnega komentarja ali vprašanja in se naročiti na kanal. Lepo se imejte do prihodnič. Čau.